ste vedeli, da je poprečna frekvenca piščalke 4700 kHz? Če se mene vpraša, bi vsi vozili Kijo. A ste vedeli, da je velikost žoge enaka že 100... žoge. Ste vedeli, da je velikost žoge enaka že 120 let? Ha? A ni zanimivo. Ja ne more kvalificirati v FIFO, ker nimajo dovolj trave. Če se mene vpraša, bi vsi vozili Kijo. Lutka moja lepa. Ne. Ste vedeli? Nemate pojma. Ajde, ajde, brcimo žogo. Ena, dva, tri, nadpoprečen, moški. Get down.